Ja spet z vami iz Lidlove Vitalnice. Po hribih je spet prišla zima nazaj, zato sem se za današnji cilj odločil, da grem na Kamnek. Kamnek je 870, skoraj 900 metrov visok hrib, ki leži nad Tržičem. Nudi pa zelo lep pogled na Storžič in pa to vasico spodi pod njim lom pod Storžičem. Tukaj, če imate kakšen dan malo omejeno, koliko imate časa, ali pa da začenjate s hribolazenjem, to odlična destinacija za en tak hiter hajk in uživanje v naravi. Ker je pot danes tako dost očitno označena in skoraj da ne moreš faliti, se odločil, da delim mogoče kakšen nasvet, idejo, moj način razmišljanja z vami. Če si nekdo, ki se lih začenja ukvarjati s hribolazenjem, začenja delati na sebi, da bo začel hoditi v hribe in se sprašuje z temi notranjimi glasovi, pa ja, pa ne upam iti družbo, pa nimam dost dobre kondicije, pa to so vse malenkosti. Vse, kar, s čimer se moraš obremenjevati, je daš eno nogo za drugo. In kondicija bo sledila s časoma, to je nekaj čisto normalnega. Tako da ne se obremenjevati s tem, ampak pet ven, pet v naravo. Pet uživati v tem, ker tudi če ta kondicija mogoče malo drži nazaj, te bo vsaj ta volja do narave spodbujala naprej. In verjamem, da se znaš na koncu presenetiti. Tako po ene 15-20 minutah pridemo na greben in nadaljujemo pot po grebenu naravnost proti gor. Bi se pa mogoče še dotaknil ene teme, odkar imamo ta socialna omrežja, je hribolazenje postalo veliko bolj popularno. S tem nič narobe, to je super, več ljudi aktivnih. To je pozitivno. Kar pa je, je pa, da pozabljamo včasih, zakaj gremo v hribe. In sicer, ko vidimo neko lepo fotografijo, mi tudi hočemo tja, hočemo to doživeti. In prijemo na to lokacijo in vse, kar naredimo včasih, je, zajamemo fotko in to je to. Ne pozabiti uživati v tem trenutku. Dajte telefon na airplane mode, sedite se dol, zaužijte to lepoto, katero ste hoteli pogledati. In to je to, to je bistvo. Hribolazenje. Uživati v prisotnosti v danem trenutku. Takole, od vrha se lepo vidi torej, lom pod Storžičem in pa Storžič v ozadju, to je ta omenjena lepa kulisa. Tukaj zadaj imamo Kriško goro, Tolsti vrh. Na to stran vidimo dolino Tržiča in Tržič seveda. Potem tukaj imamo Dobrčo, Begunjščico, v ozadju se celo vidi Stol. Če pogledamo na to stran, imamo zadaj veliki vrh Košute. Zadaj se vidi veliko kladivo in pa lepo se vidi celoten greben Košute. Smo že na parkirišču dol v dolini. Hvaležni bomo vsakega novega naročnika na Lidlovem YouTube kanalu in se vidimo v naslednjem mesecu. Čau!